Dobrodošli v znanosti. Na vrsti je biologija. Nacionalni inštitut za biologijo, oddelek za biotehnologijo in sistemsko biologijo. Ali rastlina čuti? Ja, sigurno ima neke senzore, a ne, s katerimi lahko zazna okolje. Ali drevo boli, če jaz van urežem ime svoje simpatije? Ja, drevo nima živčnih celic, na ta način bi lahko rekel, da jih pač ne boli, a ne. Ampak čuti pa. Torej, s tovrstnim grafitiranjem škodujem drevesu. Ja, ker pač ljubje je njegova zaščita. Koliko pa škodujem drevesu? To, če je v celi skorji, je pač tisto ime zelo malo. Ampak, če pa recimo bi vsi pisali na eno drevo, bi pa se to poznali. Ok, seveda, če sem sam jaz sred gozda, je to načeloma ok in romantično. Je pač mečkane, ne tako, bi se ti malo popraskal. Ok, boli ga pa ne. Ne, da bi vedeli. Ali rastlina sliši? Ja, rastlinska čutila niso enaka našima, ne? Zato ne moramo sporednice vleči z sluhom, zvonjem, pač okušanjem, ampak definitivno je, da zaznava. Se pravi čuti. Vibracije pa zaznava. Vibracije tudi. Ja. Za glasbo so bile raziskave. Ja. Ampak, da tudi na Meatbustersih. In kjero glasbo ima najraješ? Ja, pravijo, da klasično. Se pravi, ne vemo, če ima hrast, na primer, rajš heavy metal, medtem ko ima trta, rajš narodno zabavno glasbo. Ni bilo tok narejeno. Tok natančno še ni raziskano. Ja, če nam da kdo denar. Ja, pomoč, ja. Fotosinteza. Če vemo, kako poteka, zakaj še nimamo tovaren kisika? Ker ne znamo tako dobre mašinerije narediti, kot jo ima sama rastlinska celica. Se trudijo, delajo na tem. Ja. Umetna drevesa delajo. Zakaj še nimamo hiš, ki bi same rastle? Ja, lahko bi recimo tako, kot obstajajo kakšna drevesa, ki jih oblikujemo po svojih željah. Živa maja, vse živa maja v bistvu je. Ti jo narediš v tako obleko, kakor si jo želiš, ne? In v bistvu, če bi rastoče drevo, ki ima korenine in pač mogo bi imeti tudi zelene dele, da fotosintetizira, bi lahko jih oblikoval v obliko pač hiše, če bi si to želel, ne? Prepočas raste, ne, recimo, da bi bilo to praktično, ne? Ali obstajajo mesojede rastline, ki zavračajo meso, torej so vegetarijanke? Ne, ker definicija mesojedke je, da je meso in da ni vegetarijanke. Ne, fora je v tem, zakaj so one mesojedke, nekaj bi bilo dobro, ampak ker živijo na recimo okoljih, kjer je premalo dušika. In oni v bistvu iz mesa dobijo tist, kar ne morajo iz zemlje dobiti, recimo na raznih barih in tako naprej. In zato pač oni namesto, da bi pač jedle vitaminčke, kot mi, a ne, pač morajo jesti meso. Gensko spremenjeni organizmi, ali so za človeka škodljivi? Zaenkrat mislimo, da ne. Nobene raziskave v bistvu niso pokazale, da bi bile. Pa tehnika ni tako drugačna od tradicionalnega križanja, da bi bilo res lahko, pač, da bi predvideli kakšne koli stranske učinke. Kaj pa vse te zgodbe okoli gensko spremenjene soje in Monsanta? Eno je pač tehnologija, eno je pa biznis, ne? In tukaj ni sama tehnologija problematična. In še, kaj nas čaka na noči raziskovalcev? Si boste lahko gledali molekularne metode, ki jih pri nas pač delamo za detekcijo različnih patogenov. Kako mi vemo, ali je ohrani, ki jo jeste pač gensko spremenjen organizem ali ne. A piščanci so tudi že gensko spremenjeni? Tisti, ki jih jemo, ne. Ne, ja. Vsaj tako mislim. Kaj pa oni, kjeri pa ne, mislim, recimo, ne, no, v laboratoriju mogoče imajo, ne, recimo. Aha. Ampak načeloma na trgu ni pač veliko več se govori o tem gensko spremenjenih, kakor je zares tega na tržišču. Okay. Je pa zanimivo, da je recimo gensko spremenjena vsi sevi bakterijski, ki producirajo zdravila. Pa to nikogar ne moti, ne. In seveda ne pozabite, noč raziskovalcev 25. septembra na Novem trgu v Ljubljani. Začnemo ob 4. Veliko zanimivega bo, več informacij na www.zaznanost.si. Mi pa se vidimo tam.